Po čudoviti evropski sredi vrnitev na domače prizorišče pred potjo v Sarajevo je bilo treba opraviti prvenstvene obveznosti in med obema preizkušnjama kvalifikacij za Ligo prvakov je Darko Milanič razporejal moči. Na tribuni so tako ostali Tavares, Mezga, Mejač, Argus in Cvijanović, ki pa je sodeloval pri svečanosti pred začetnim sodniškim žvižgom. Vijoličasti klub 100 ima novega člana. Goran Cvijanović je potreboval le dve sezoni in uvodni tekmi v tretji, da je zbral 100 nastopov za NK Maribor. Sicer pa je imelo sobotno dogajanje nekaj menikov. Prvič je po pridobitvi certifikata in dokončnem urejanju papirologije vijoličasto majico oblekel Nikola Komasec, nova moč v konici napada na zadnji član romunskega kluba Petrolul Ploiesti. Zadnjič v Ljudskem vrtu pa se je predstavil Etienne Velikonja, ki se po vrnitvi iz Sarajeva seli v Cardiff. Koprčani so bili kot ob zadnjih gostovanjih v Mariboru bolj obrambno usmerjeni in niso puščali veliko prostora za povezane napade. Ob takšnem razmerju moči se je skušalo izkoristiti vsako priložnost, tudi iz prekinitev. Pri prvem poskusu je bil Ibrahimi v vlogi podajalca do žoge Lesjak, žoga pa ob vratnici. Med iskalnim poti do mreže, mimo zgoščene postavitve nasprotnikov, še enkrat Ibrahimi tokrat iz prostega strela in po sredini gola nadprečnik. Edini resnejši koprski poskus med celo tekmo bomo pomnili iz 29. minute, ko je Goberec z robakanskega prostora poslal žogo proti levemu kotu, a je Handanović s uspešnim posredovanjem odbil kot. In pri tem se je tudi končalo. Nadaljne dogajanje je bilo povezano z mariborskim iskanjem rešitev proti gostujočemu obramnemu bloku in kot najbolj obetavna situacija iz prvega polčasa ostaja opisana tista iz 42. minute, oziroma dve. Berić je namreč po podaji Potokarja in predhodni akciji skota dvakrat zapored prišel do udarca, obakrat pa je Hasić s obrambo pred golovo črto preprečil novo veselje junaku dvoboja železničarjem. Prav železničar je bil pogosto omenjen na tribunah med sobotnim večerom, čeprav se v slačilnici še ni razmišljalo o preizkušnji v Sarajevu. S tem, da sem nekoga odpočil, bi mogoče izgledalo, da ja, vendar imamo širok kader in fantje, kateri prejšnjo tekmo, nekateri, saj kateri niso igrali, je popolnoma logično, ker je časa malo za pripravo. Tekme so dobili enostavno odmor. Tako smo delali v preteklosti, tako bomo tudi v tem trenutku reagirali. To ne pomeni, da si danes nismo močno želeli zmagati. Komazec je v predstavitvi mariborskemu občinstvu kazal veliko željo, sodeloval v igri tudi izven kazenskega prostora. V tej akciji si je priboril položaj za udarec z razdalje. Hasić je z nekaj težavami ukrotil žogo in odbil kot. Koprski vratar je vmes poskrbel tudi za nevarni izlet iz svojega običajnega delovnega okolja. Izhod iz vrat bi se lahko tudi slabše končal, saj mu je v poskusu preigravanja žogo ob levi stranski črti odvzel Lesjak, podal do Ibrahimija, ki je skušal zadeti prazno mrežo, a ni bil dovolj natančen. Ko so gosti v 57. minuti ostali z igralcem manj, se je njihova obrambna črta preselila še bližje vratarju. Palčič je prodor Črnica ustavil s prekrškom, se še drugič prislužil rumeni karton in s tem pot v slačilnico. Koper je vedno težka ekipa in tu in doma. Žogo smo imeli dosti posesti, ampak žal nismo zadeli. Ustvarili smo si priložnosti. Po igralcu manj smo narekovali ritem, oni so čakali na proti napade. Koprski obrambni zid se je dodatno strnil in še manj se je pogledovalo na nasprotno polovico igrišča. V takšnem boju se ni smelo obotavljati, tako se je za potezo po okusu gledalcev odločil Filipovič z udarcem, preden je žoga padla na tla. Do zaključka je za njim prišel še Lesjak po preigravanju žoga proti desnemu kotu, toda na pravem mestu Hasić. Koprski oklep z devetimi možmi se je do konca tekme ukvarjal le z zapiranjem poti do vrat. Dobrodošli so bili tudi udarci z razdalje, kot v tem primeru Lesjaka, vendar brez želenega razpleta. Med zadnjimi poskusi so se prav vsi igralci v vijoličastem preselili v napad. Zadnjo akcijo sta tako izpeljala štoperja, podal je Rajčević, Vidović je bil najvišji v skoku. Žoga pa čez gol in končalo se je brez golov ter delitvijo točk. In zdaj je tudi uradno dovoljen preklop na mednarodno prizorišče, v ponedeljek se potuje v Sarajevo po potrditev napredovanja v naslednji krog. Odločilni boj s prvaki iz Bosne in Hercegovine se bo v torek začel ob 21.
Ja, res je, 4-1 je, se čuje, velik rezultat, vendar to ni še vse, moramo tudi tam dokazati, moramo odigrati dobro tekmo in upamo, da gremo naprej.